Poslušam redno vašo oddajo, če pa mi boste zavrteli popevko, jo bom še toliko raje poslušala. To sploh ni vprašanje, da ne bi ustregel za tako obljubo. Draga Nina, naj se ti letošnja pomlad lepo začne. Še lepše nadaljuje in naj se prelije v čudovito poletje, ki naj zveni v prekrasno jesen in tako naprej. Potem mi pa spet piši. Kdo se ne spomni te uvodne špice in tega žametnega glasu? Ja, Marjan Kralj, žal na današnji dan pred 19 leti zapustil našo obliko zemeljsko in se odpravil med zvezde. Zapisal se je med zvezde in je zvezdnik številka 1. Pravzaprav jo ni Slovenke in Slovenca, ki ne bi poslušal najbolj znane oddaje v nedeljo zvečer. Bil je sicer on voditelj večjih oddaj, bil je gledališki in radijski igralec in tako. Bil je pravzaprav še bolj pomembno od tega je to, da je bil notranc. Bila sta to dva brata, Boris Kralj, znan igralec, ki je prejel tudi Borštnikov prstan in če me spomin ne vara, je tudi prvi, ki ga je zavrnil. Torej, Boris Kralj in Marjan Kralj sta Cerkničana in tudi sam sem Cerkničan in notranc in priznam, da sta mi oba, vsak po svoje, bila meni velik navdih in inspiracija, pravzaprav zgled za marsikaj. Žalostna stvar pri vsej stvar, pri teh naših zvezdah, je pa ta, da ko sem iskal informacije o njem, govorimo o Marjanu, Wikipedija nima ene same informacije o njem. Pravzaprav, kot da za Wikipedijo človek ni zanimiv in ni vreden omembe. Nam to kaj pove? Da so skrivali naše zvezde, medtem ko so v nebo kovali in kujejo raznorazne glumce, ki pravzaprav delujejo kontra človeštvu. Marjan Kralj je bil tolažilec nesrečnih, žalostnih, obupanih. Širil je slovensko besedo, slovensko pesem, daleč čez meje. Najdu sem zapis, kako so v Vojvodini vojaki se držali za žleb, da je lovil ta radijski sprejemnik to oddajo v nedeljo zvečer in kjer so dobili celo dovoljenje, da so na stražah ob nedeljah pravzaprav samo Slovenci. Hočem reči, da je... Vse, na kar je bil navajen doma. Bom ga pustil. In prav je tako. Postal bo mož trden, sposoben za življenje, ki največkrat ni sentimentalno. Se strinjaš, Janez? Prav. Vam, Janka, pa želim za letošnjo pomlad, poleg lepih misli na bratca, še kakšno, vsaj misel, na koga izven vaše familije. Ja, takole se je oglašal legenda. Res je bil legenda in naj priznam, da jaz sem sicer po profesiji audioinženir in že kot mulo sem snemal te radijske oddaje na kaseto v celoti, pa sem pa presnemaval in sem si tako delal zbirko glasbe. Lahko rečem, da je pravzaprav res bil moj prvi vir prave glasbe. V njemu spomin pravzaprav dajem tole kratko oddajco, kakšno več sem pa kje drugje ustvaril. Nekateri ste zaznali, nekateri pa pač niste uspeli povezati teh dveh pik, da pravzaprav oddaja, ki jo ustvarjam, oddaja z naslovom V nedeljo zjutraj 8:15 v živo, je pravzaprav neke vrste nadaljevanka tega, kar je postavil Marjan Kralj. Enako vam želim predajati kvalitetno in pravo, torej našo glasbo. Želim vam dati nekaj miru,
ki ga v tem svetu tako zelo manjka. Želim vam dajati vzpodbudo in za povrh vam želim dajati nekaj znanj in spoznanj, do katerih sem se prikopal do tega, da lahko rečem, da sem se dotaknil Mavrice, dotaknil neba, dotaknil tistega, kar je v tem svetu tako poveličevano. Torej zvezde in konec koncev nebo je meja. Ne, ni. Nebo ni meja. In to, kjer se nahajamo v tem trenutku, v današnjem času, je pravzaprav konec vladavine zla in začetek tega, da se človeštvo ponovno vzpostavi v svoje prvotno stanje, torej v popolni mer in popolno pretočnost ljubezni in etra. Želim, da preko spominov, ki sem vam jih mogoče zdajle malo zbudil, in mnogih spominov, ki jih imate v lastnih srcih, da se nekako dokopljete do tega, da ugotovite, kdo ste. Da ugotovite, kaj imate radi, kaj ste imeli radi, pa ste prenehali početi in kaj počnete dan danes iz vzgiba strahu, iz vzgiba travme, iz vzgiba vpliva zunanje okolice. Želim vam, da se od stvari, ki vas ne pomerjajo in stvari, ki vas, bom rekel, razburjajo, da se od vsega tega distancirate in se posvetite sebi in verjemite, da sami sebi ste najlepše darilo. Torej, mal pomislite, Marjan Kralj, legenda, ki jo redko kdo pozna, redko kdo lahko reče, da jo ne pozna, da ni slišal zanj, da si ta človek, za moje pojme, velikan, ni zaslužil pravzaprav nobenega konkretnejšega opisa o svojem življenju. Precej žalostno, razumite to, da so naše prave zvezdice skrivali pred nami, da jih le ne bi uspeli prepoznati in se od njih učiti, a ne? No, evo, pa zdajle vam bom dal pa še eno njegovo napoved. Evo ga. Lep dan. Če je tale melodija vse, kar si želiš, dragi Dušan iz Maribora, potem je vse v najlepšem redu. Ali pa tudi ne. Se ti ne zdi, da bi si moral, mlad fant, želeti še kaj drugega? Je pa res, da je skromnost lepa čednost, ki jo jaz vedno rad nagradim. No, pa če bi imel še kakšne druge želje, se le oglasi. Sem že navajen. In če mi ni treba pozdravljati nasprotnega spola, se mi zdi, kot da sem v tej oddaji nepotreben.